Tako je, najprej dobro dan vsem. Dobro dan. Torej, da vam predstavim, danes imamo gostjo in sicer z Cmepiusa, kaj to natačno je, bo povedala gospa sama. Imamo gostjo in sicer je to gospa Andreja Net. Ja? Danes imamo torej temo. Danes imamo torej temo, kaj mi prinaša mednarodna mobilnost, oziroma gospa bo morala, kaj to sploh mobilnost je. Tako da bom besedo prepustila kar ne. Lepo zdrav od Gorenjske, pa malo še Ljubljane. Jaz imam tudi malo daričkov pa za vas, če boste dobro sodelovali. Če boste vidni, če boste vidni ta prvo, pa če boste lepo sodelovali. Poskušali smo te stvari, ki jih ponujamo na Cmepiusu. Cmepius je javni zavod področja izobraževanja in usposabljanja. In sicer omogočamo izvajanje projektov za šole, v katerih je tudi vaša šola vključena, in pa omogočamo tudi mobilnost tako dijakov kot pa študentov. Zdaj vemo, da ste vi dijaki četrtih letnikov, je verjetno ta mobilnost v okviru srednješolskega izobraževanja pač mimo, če do zdaj niste šli v četrtem, verjetno ne boste šli, da boste uspešno zaključili srednjo šolo in se vpisali naprej. Tisti, ki se boste vpisali naprej, seveda imate pa ogromno možnosti oditi na mobilnost preko Erasmusa, zato ste verjetno slišali, študentska mobilnost. Lahko greste študirati v tujino, se pravi na izmenjavo, ali pa lahko odidete na prakso. Če boste se vpisali na bolj strokovne visokošolske programe, lahko greste tako kot na srednješolskem nivoju opravljati prakso tudi na terciarnem nivoju oziroma visokošolskem študiju. Zdaj, zakaj sem jaz danes tukaj? Pedagoški inštitut, to je pa študijski javni zavod s področja izobraževanja, je prijavil en projekt z namenom ugotoviti, na kakšne načine bi lahko mi mlade spodbudili v boljši pa večji učni uspešnosti. Spravo, da bi čim bolj zaključil srednješolsko izobraževanje, ne samo s samim petkam, ampak tudi znanjem, ki ga boste lahko potem unovčili ali na fakulteti, ali pa direkt v službi, če boste iskali službo pač po zaključku. Spravo, Cmepius je nacionalna agencija programa Vseživljenjsko učenje, ki se je zaključil 2013. Je pa Evropski parlament in pa svet, Evropski svet in Evropska komisija so potrdili nov program za obdobje 2014-2020. V tem obdobju se bo proračun zelo povečal. Če govorim za Slovenijo, za preteklo 7-letno obdobje, da smo imeli na voljo nekako 55 milijonov evrov, ne samo za mobilnost dijakov ali študentov, ampak tudi za projekte šol, podjetij, izobraževalcev odraslih. Bomo imeli, računamo konec leta 2020, 30 milijonov sredstev na leto. Spravo, če zdaj pošiljamo na mobilnost, da je za vas najbolj blizu mobilnost študentov, nekih 2% študentov, je cilj Evropske unije to povečati na nekih 19-20% populacije študentov. Jaz bi začela predstavitev mednarodnih projektov. Mi smo s projekt EP začeli leta 2009, smo ga napisali, izveden pa do leta 2010, torej pred 4 leti. E, sicer je bil to Leonardo da Vinci mobility projekt, torej mobilnost, praksa. In sicer so dijaki italijanske srednje šole so imeli 2 tedna prakso po salonih na obali. Zaključek je bil ena skupna modna revija. Delali smo bagija na električni pogon oziroma električno energijo. Zdaj bom Mikele tukaj malo povedal, kako je še zgledalo čisto od začetka. To se pravi, kaj ste najprej prinesel? En ton kaj. Mi je dal prvo pošlital, mi je dal pomakljiva navodila, pač to mi je dal, da naredimo avto na električni pogon. In kaj ste dobili? Pač špalico dolgo železno in spremno pomogljeno je tam. Tako, iz nič. Ti so dali delavnici, dobili so železne palce in tako kot je rekel Mikele, dobili so pomanjkljiv načrt, ki je seveda bil namenoma pomanjkljiv, da prišlo do pomote, da se je dokaj zmotil. Za tisti avto. In potem? Potem smo pa začeli v tem navodilu, začeli rezati železne to, pa je pa še nekaj škatla ven. Potem smo začeli prednji del delati,
Ja, če nekaj se pozabo, kaj ste me tepo, ste šli do mentora in ste mu predlagali kaj? Da ostane špatla ali da boste kaj naredili drugega? Lahko bi to malo predelali. Tukaj doma ste, samo da vam na hitro se pokažem, tole je proizvodna linija od BMW X1 do BMW tovarni, od znotri seveda nismo smeli snemati, prepovedano. Tole je naš avto in tukaj, ja, naj povem eno stvar, torej še enkrat. Štange, nič, pomankljiv načrt, naredili so tole, glede sedeža, prosim, so imeli fantje možnost, da si ga vzamejo iz avto odpada, ampak niso, ampak so pred zadnji dan usnje si vrezali iz prosti od mentora in so do dveh zjutraj ročno šivali, prosim. In tukaj vidite naš pomoz, so to še hopaj. In črke smo rezali. In črke so rezali, prosim. Tako, da, projekt, ki se je začel lani in poteka še letos, so poključeni predvsem gimnazijci iz tretjega letnika pa iz drugega letnika zdajšnjega. Ja? Je to omenjus projekt, torej to pa ni praksa, ampak je nekaj čisto drugega. In sicer, kar je pomembno pri teh projektih je, da mi sodelujemo za eno slovaško šolo. Se spomnite, ko so Slovaki bili trepljena septembra? No, evo. In mi dejansko sodelujemo z njimi na eno določeno temo in sicer nekako smo ugotavljali razlike in podobnosti med obema državama, potem pa imamo skupno temo so pa jame. Okay? In smo postavili eno internetno stran, ki urejamo na to temo, prevajamo vse tri jezike. No, tekoč projekt, torej, ki ga imamo, torej, trenete, imamo pet mednarodnih projektov, dejansko tekočih oziroma odprtih. Je pa Hairdressing Skills of the Future. In sicer, to je pa takole, drugi letniki, smeri, frizer, tam imamo dve predstavnici, so bili v Nemčiji za dva tedna in tretji letniki grejo pa marca, 16. marca imamo odhod, kar pomeni kvalo, naslednji teden imamo priprave, recimo med počitnicami, ker ni šlo drugače, ker so dijaki od zunaj na praksi, posod. Ja. In grejo pa torej na eno slovaško šolo. Okay? Zdaj pa, tukaj imamo dve predstavnici, torej iz drugega F in boste malo povedali, torej kako je bilo, kaj ste doživeli, kaj ste videli, so kako je skužnje, vse tako je, ajde, prijde. Mi smo v Leipzigu. Tako. Tu spodaj je bil naš salončik, kjer smo imeli tramso. In druga slika pa smo šli obiskati Ne, tukaj nismo, tukaj smo bili v Leipzigu, ko smo si šli v Leipzigu pogledati. Ja, prvi dan. Ok. Ja? In pač dva tedna smo ga imeli takso. In v bistvu bolje bil poudarek na naravno kozmetiko, ker smo se naučili veliko novega. In učili smo se delati maske, učili smo masaže rok. Ja. Masaže rok. Poudarek na manikiri in ličenju. Tako. Se spomnite Slovakov, ta drugi, ki so pa oktobra hodili po naši šoli? Ja. Tisto so pa bili iz tretjega letnika, torej, naš tretji letnik jim bo torej bil obisk in oni so bili torej iz tretjega letnika in so prišli pa k nam na prakso. Ja? Naj povem, da smo imeli prakso skupaj z rednimi našimi dijaki, kar smo jih hoteli čim bolj integrirati, tako da profesor Zabiljana je imela kar dosti dela, vidite tukaj, in je kar pomešala, ne glede na letnik in so dejansko lahko med sabo sodelovali. Je bilo super. Tukaj vidite, recimo, ne vem, me je najprej so ukazala določene stvari, tle so potem recimo sami sprobali barvanje. Tako, potem naslednji projekt, je trenutno tekoč, je pa CNC can happen anywhere in sicer za tiste od vas, ki ste na področju strojništva. A zbog ta projekt malo bolj zanima. In sicer gre za projekt z Belgijo, z Norveško in pa vsaka šola ima poleg še po eno lokalno podjetje. Okay? In skupaj delamo na enem izdelku in sicer je to USB ključek. Kakšen USB ključek je, ne moramo povedati, zdaj še skrivnost, ko prišlo vedno, ste vse redi. Zdaj pa kar vidite, tukaj pa je, mi smo šli na Norveško, na uvajalni sestanek. Pomeni, da smo tam dejansko določili, kako bo projekt potekal. Od tega, kdo bo kaj natančno delal, do tega, kdaj so roki, kaj mora bil narediti in tako dalje.
In smo šli, ker sem jaz projekt napisala tako, da smo znotraj tega projekta vsi enakovredni. Torej, smo šli trije profesori, trije dijaki in pa dva predstavnika podjetja. Ok? Zdaj pa, Marko je eden izmed dijakov, ki je bil na norveškem polju, pa bo malo več povedal. Ok? Ajmo. Lahko resnici predstaviš, poveš kaj? No, tukaj smo bili na norveškem, v Lakselvu. Lakselvu, ziroma. In... Najprej moraš povedati, jaz povijem približno Lakselv, da si bez zadnji ljudje predstavljali, koliko časa smo potovali in kje je to približno? Ja, ja. To je na severno, na severno Norveške, 200 km pod Norveško. Tako. Tako da smo potovali cel dan. Ja. Smo šli 4 letala za meni. Tako je. In pol prvi dan smo debeli. Smo pol debeli več. Tako. Smo mogli iz nule narediti USB ključek. Na grobo samo pač so nanjo. Ti so pač pol. Zdaj ne vrat pobeka na sliki, ker on je ključek in ti so ono tukaj spoda. Ajde. To je delavnica šole. Tako, od spode, ko smo ja. Se še pogledali. Delavnica šole so te zgore. In od zgore, to so bile te zgradne šole. Šola, tako. Ja. Tako zgleda njihova šola. Vedeti morate, da po zimi pride tudi do minus 50 stopinj. Mi smo imeli to srečo, da smo imeli samo minus 7, ko smo prišli in ko smo odhajali samo minus 17. Ok? A in po 4 dneh je prišlo iz minus 7 na minus 17. Takole, zdaj pa tukaj lahko pogledaš, kaj imaš kone dresljivici, malo kot kaj protekalo ono za USB ključek. Zdaj smo bili v eni učenici, smo mogli skonstruirati, smo se razdelili po skupina in smo mogli skonstruirati ključ, vsak pač iz nule. Tako. In potem smo v sodelovanju s profesori izbrali pač najboljšo, najboljitalno obliko za to narediti. Mi smo se torej odločili, da bomo znotraj projekta in s pomočjo CNC tehnologije, med drugim, kar projekt še malo drugih stvari, ampak da bomo tudi izdelali en USB ključe in dijaki so dejansko bili tisti, ki so morali podati predlog, kako bo ta ključek izgledal. In zato so se razdelili, med kar bomo sodelali po skupinah, torej je bilo 7 skupin, ki so potem tekmovali med sabo, katero obliko bomo dejansko izbrali. In vam povem, da dijaki so bili ful pridni. Prvi dan smo se dobili, mislim, da ob 8 ali 8 in pol, s tem, da smo pred tem cel dan leteli, da smo prišli v host ob polnoči nekje, nega takega. In so cel dan delali in so torej izbirali v bistvu ideje za ta ključek. Ja? In tukaj vidite na tej sliki Marko, da ki predstavljaš kaj? Našo zve. Ja, in si ter v obliki česa, kaj ste imeli za en predlog? Kosti, pač. Kosti so sad. Tako, v bistvu v obliki kosti, ostale ideje so bile tudi še druge. Naj vam povem, da to ni zmagovalna ideja, bila je tretja. Zmagovalna ideja je nekaj drugega, ampak ok? Tako je, tukaj vidiš še tale prizor iz učilnice, kako so delali in potem tam na drugi strani. Tam smo obiskali parlament, pač domorodnega prebivalstva. Se pravi, začnite nagače, zdaj iskati informacije, polkanje teh filmčkov, imate spletno stran Erasmus+, zdaj kaj je bilo prej Erasmus, je zdaj celoten program. Erasmus+, imate video predstavitve, so nagrade za najboljše filme Erasmus študentov. Tam smo praznovali 25. obletnico. Hvala, prosim. Erasmus programa, tako da to je ustaljen program, ki poteka po Evropi že zelo dolg časa, v Sloveniji. V Sloveniji je 15 let, tako da se nimate kaj bah, če se odločite za to študentsko izmenjavo. Študenti pa hajajo nazaj izredno motivirani, tudi delodajalci, med delodajalci poskušamo že sproščiti to vedenje, da kaj pridobijo študenti in dijaki v tujini, da bodo bolj pozorni, ko sprejemajo kandidate v službo. Zdaj, ko smo naredili raziskavo med njimi, ni bilo toliko razlik, ali je nekdo bil v tujini ali ne, to jim ni zelo veliko pomenilo, zelo veliko jim je pa pomenilo, ali imate praktične izkušnje. In tukaj pa je prednost pred tistimi, ki so v tujini, ker dejansko delajo res tisto, za kar se izobražujejo, kar smo že prej govorili. Je mleščeja dovolj za vse? Kako? Že je mleščeja dovolj za vse? Ja, ni dovolj, ni v enih državah, ni dovolj.
To odvisno je od države, a ne? Zdaj ne morate pričakovati, da boste šli na Portugalsk, pa pri nas imajo še tempi kar nekaj težav s tem, zato ker je v slovenski zakonodaji, da morajo biti jezik na fakultetah pač slovenščina oziroma italijanščina ali pa mačarščina in nekateri profesori, kljub temu, da imajo študente iz tujine tukaj, ne, pravijo, da ne morajo predavati v angleščini. Zdaj, tisti, ki so bolj naklonjeni mednarodnim izmenjavam, pa so tudi sami aktivni na tem področju, pač delajo, delajo tudi mednarodne, mednarodna predavanja, ker ni namen, da imamo mi tuje študente nekje v getu, da potem imam tam skupico tujih študentov, slovenskih študentov,